samo. Zelenim, što me uskode.
grafik pri pomurskem tisku v Murski Soboti. Prvič je nastavljal že kot 15-letni risak, s svinčnikom in tušem v roki. V Ljutomeri je bila njegova prva nastava in odtlej postavil več kot 45 samostojnih nastav v Sloveniji in na tujem. Sodeloval je na več kot 100 skupinskih razstavah, udeleževal se je uglednih slikarskih in kiparskih kolonij doma in na tujem. Neizmerna likovna zadolženost pa ga je vedno imel usmerjena k potovanjem po svetu, ki jih je združil tudi in predvsem z obiski priznanih galerij. Njegov likovni opus, ki ga okvirja obdobje od leta 1951 pa vse do danes, je predstavljen v mnogih razstavnih katalogih. Gospod Lojze Weberič je uveljavljen slovenski ljubiteljski likovni ustvarjalec in do leta 1973 aktivni član v Združenju likovnih skupin Slovenije pri Zvezi kulturnih organizacij Slovenije. Leta 1963 je kot ustanovni član zagnal delovanje likovnega društva Likos iz Murske Sobote. Danes je član likovne sekcije Mozaik pri društvu upokojencev Murska Sobota in je častni član likovnega društva Gornja Radgona. Da pa je član likovnega društva Sveti Jure Oščavnici, pa si njegovi člani in seveda tudi mi, vsi vaščani, smo posebej ponosni. Veselje Lojzeta Weberiča do slikanja, zlasti portreta in krajine, je bilo sprva izrazito risarsko in realistično. Njegovi figurativni pejsaži iz 70-ih let prejšnjega stoletja so prerasli v slike za znano svojevrstno harmonijo barv in idejno raznolikostjo, ki že teži k abstrakciji. Likovna govorica njegovih slikarskih upodobitev ga zato poslej uvršča med nefigurativne oziroma nepredmetne slikarje. To slikanje je refleksija tako imenovanega akcijskega slikarstva, ki obira formalno in pojmovno svoja poda. Opazovalca nagovarja k ugibanju o vsebini naslikanega in jih krati daje kozmično skrivnostni predznak. Bogat slikarski opus, ki ga je nadgradil z eksperimentalno tehniko o kombinaciji z lesom, železom in betonom, dopnjujejo številne večje skulpture, ki jih je postavil na selih in na trgih naše občine. Pri Svetem Juriju Oščavnici poznamo gospoda Lojzeta predvsem po organizaciji likovnih kolonij na njegovi domačiji in v selišči, ki je 1972 svojo rojstno hišo preradil v likovni salon pod imenom Domačija in v njem so razstavljali številni priznani in ogledni umetniki tako iz Slovenije kot iz tujine. Bil je pobudnik izdelave in letošnjega odkritja spominske plošče svojemu kolegu, slikarju Francu Košarju v Selišči. Za svoje ljubiteljsko kulturno udejstvovanje je seveda prejel veliko priznanj. Med drugimi letos tudi priznanje Zveze kulturnih društev Sveti Jurij Oščavnici. Da, spoštovani, vse to in še več je gospod Lojze Weberič. V besedi pa danes vabim tudi gospoda magistra Ferija Obala, umetnostnega zgodovinarja in nekdanjega direktorja Soboške galerije. Gospod Obal. Soočimo z deli Lojzeta Weberiča, z tistimi deli, ki jih morda nismo uspeli ali nismo mogli uspeti, videti na enem mestu. Torej, gre za zgodovinsko razstavo, za resnično pregledno razstavo, pa se trditi več kot 50-letnega ustvarjalnega dela Lojzeta Weberiča in skozi to bogatstvo, barv in oblik,
si lahko tudi ustvarite vi, spoštovano občinstvo, svoj lastni pogled, svoje lastne občutje do tega velikanskega opusa, tako slikarskih, tako tudi kiparskih del, kot lahko vidite na reprodukcijah in bodih večjih objektov, postavljenih v naravo, v interjer, in pa en izbor struktur malih dimenzij, s katerimi se Lojze tudi v svojem bogatem likovnem ustvarjanju rad prodiral in ukvarjal. Praktično spremljam Lojzetovo delo tam v zgodnih 70-ih let, ko sem postal ponašal razstavljen na paviljonu v Ustavu, v letu 74. In v tistem času, moram priznati, da je v tistem času izredno pomembno vlogo predstavljal tudi tako imenovani LIKOS, Društvo ljubiteljskih likovnih umetnikov, katerega ustanovni član je Lojze. Ta LIKOS se je ustanovil 63. leta v Murski Soboti. In seveda je izdeloval vse ljubiteljske likovne ustvarjalce, ki so širom Pomurja, pa morda še izven Pomurja nekako se vključevali v to društvo, ki je takrat imela posebno vlogo, poseben namen. Namreč, tisti čas ni bilo toliko akademsko izobraženih likovnih umetnikov, niti Murski Soboti, niti širši ulici. In ti ustvarjalci so takrat bili neke vrste tisti promotor, ki je to likovno umetnost ne samo populariziral, ampak tudi širil krog, širil tudi likovno obzorje samega ustvarjanja, tako da je ta zgodovinska vloga likosta, katere Štanja Lojze bil aktiven, odigrala svojo vlogo. Kje so moje rožnice, pisane in bele, mojega srca ljubice, zlatno so cvetele, a povrat je slav od nas, vzela jitke zima nas, vzela jitke zima. In obisk, ki je prišel pravzaprav v celi Sloveniji.
iz Primorske, iz Koroške, iz Prekmurja, iz cele Slovenije pravzaprav. In to mi je res velika čast, jaz sem vam zelo hvaležen. Vsem se moram iskreno zahvaljevati. Večkrat, ne samo danes. In danes, ko vidite to mojo razstavo, vam moram reči nekaj drugega še o tej moji slikarski poti. Pravzaprav je moja ljubezen od samih malih otroških nog bila glasba. Ampak v tistem času po vojni, veste, je trebalo malo drugače razmišljati. O kruhu, bolj o sigurnem kruhu. In seveda, takrat sem se podal najprej v trgovski pot. In tako vidite, da sem takrat, ko sem prišel do tiste prve svoje motike, bi rekel, takoj prešal to v slikarsko smer. In danes, pravzaprav tu vidite glasbo v barvah, če tako v prenesenem smislu povedo. Ker mi je to res veliko veselje in je meni prava sreča, da lahko delam in razmišljam v barvi. To je nekaj najlepše. Bolj pravzaprav je bolj trajno, se upravičujem glasbenikom, je bolj trajno kot pa glasba. Ne? Glasba izveni, tu pa imaš nekaj videti, nekaj, ta zapis je malo bolj trajno. Tako, dragi moji prijatelji, danes ste prijatelji, res moji dragi prijatelji, in vsem še enkrat iskreno hvala, da ste prišli. To je čudovit dan. In stano ga bom poživljal se enkrat. Če mi dovolite, ker je pa danes mi